potem se nadaljuje tekma med Zlatorogo in Rogaško. Pri tistih, ki igrajo v Modri, Športni, Premestu, Rogaško, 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 ki je verjetno pričakoval boljšo obrambo svojih varovancev. Za Sarajla v Drinju je tam Lincija in pa že malce prerivanja pod obročem. Posebno napako je prejel, če sem prav videl, Urban Durnik. Trije igralce Rogaške sedaj z dvema osebnima napakama, še nihče od Rogaščanov. Kaže danes kajti proti Iliriji so Slatinčani metali kar 42 prostih metov, ljubljanska zasedba pa 22. Nekaj težav Stefana Mijoviča, ki prejema pomoč, namesto njega pa sedaj Siniša Milić. Sedaj pa je žogo z igrišča zvil Žan Vodiškar. Prav nadalec si vidi zviti prst Stefana Mijoviča in se da upamo zasobljeni vodili Urnik in Vinkovič v borbi. Vsega napaka domačega veterana, ki šteje 34 let, rojc in Grdodolnik na klop, na igrišču sta Zlatorogo, Tomas in Barič. Še po desni strani proti visokim nasprotnikom, na koncu ni zadel, napadalni skok je potem zapravil Urban Durnik, Vaščan je pol proti napadu Vodiška in Kovalic ne izmenjuje ta žogo Vodiška in za te točke je zadel domači Mladenič. Vaščani pa so povedni za 8, torej znak tudi za Damjana Novakoviča, da mora prekiniti serijo Zlatoroga. Žan Vodiškar, ki je zadel trojko za 26-18, šteje 20 let po uradnih podatkih Žanovske zveze, meri 170 cm, da je očitno, da je tega merenja minilo že kar nekaj časa. Leon Šantar na drugi strani strekel do Rogaške, kar nekaj krat sami razli Rogaške, ali niso zadeli, to je sedaj uspelo Šantarju. Tem elementu Cleveland Thomas je šel za dve točke. Lewis se je kar malce napučil, da je pravno do Siniše Miniča, ki išče obrada Komiča, ta na ozvenu je za Sarajlje. Dovolj prostora je imel in potem zadeljava prva tukaj na tem srečanju. Znamo.
malce zamika, sedaj je dosojena osebna napaka Leonu Šantlju, stretja pri Rogaški, nepolne 3 minute so minile v četrtini. Videli, kako bo to v nadaljevanju. Leon Šantlj tudi blizu obroča, se da je prijel žogo v zraku in jo Tomas je pri 5 točkah, 5 pa tudi prednost Laščanov. Se je žoga ušla, vendar ostala pri stročinu. Za svoje. Zdaj do Tomiča, žoga se odšla do Davisa. Žak poskus Davisa, ki danes še ni pokazal svojih kvalitet. Ostaja brez dosežene točke. Laščani bodo nadaljevali s posestjo in tudi z Matejem Marovicem na igrišču. Zločil se bo Miška, če je Trbovlja, slušal bo nadaljeval v razliku in svoje preso Laščanov. Turban Durnik je preskočil, sicer Vlasnik. Linz je še nekaj. Se spominja na starega NBA igralca z malce daljšo brado. Obrat Tomić, malce smole, skočil je tudi Leon Šantlj, če ga bo žoga mir za sami. Sam si Niša Bilić. Kaj je na voljo za pripravo obe ekipi starta kruka pri petih trojkah. Laščani na voljo za 5 točk, 5 minut tudi na žogica prvega polčasa. Pripravica na žogo je bez kraje Julen Tomas. Mali znova Tomas za 3 točke in še ena trojka. 8 točk Tomasa, 3 točke tudi Maličinka. Zgrešil je tokrat obroč, je odbito žogo, vrgal iz obrata. Koncu pa še za Mateja Rojca. Jelen Linci, no, zgrešil je v bistvu kar lep položaj, pa mislim, da se je še malce prilikal Leon Šantlj v najbolj prelomnem trenutku in zato tudi sedaj prejel to svojo drugo osebno napako. Miha Vašl, Marko Bajič in še eden košarkar bo sedaj odreval pri Rogaški, Sreten Kneževič. Sreča, ki je po hokejsko sedaj gostje. Sreten Kneževič bo sedaj moral še odvreči spodnjo majico. Mislim, da je to vse nepotrebno. Ampak, če so že pravila, dajmo se jih držati. Desetih točkah, torej najbolj uspešen igralec trenutno na tem srečanju. Drugo mimo, Laščani vodijo za 9. Cleveland Thomas, njegova druga. Štirje pri gostih z dvema osebnima napakama, dva pri domačih.
Davis, zaenkrat še brez tega učinka. Asistence še nima opisane. Vašel, no, Driova sedaj očitno nekaj Gent, čeprav je bil precej nekako v liniji, Miha Maler je to vseeno uspel videti. Tako da, sedaj gosti niso oškodovani. Križevič bo moral malce bolj paziti, kako postavlja blokade sodniki, tega sedaj niso. Ni bil Pajč na desni, bo na najvišji vskok za enkrat še vedno žoga pri Laški. Davis ima veliko prostora, končno tudi on zadev. Šesta trojka pri Rogaški in zelačenje v njenem pogledu, 6.15. Zdaj za tri točke, na tleh je Knežević, nadaljuje pa se napad Rogaški, sreča sedaj za Davisa, žoga se odbila od Bariča. Milović pa bo nadomestil Sinišo Milića. Kaže je z njegovim prstom sedaj, že vse tako v redu, da bo igra prej ni bilo videti najbolj. Žoga se je sedaj zataknila med obroč in tablo, torej dejansko ni najbolj razpoložen. Žoga ne uboga računa Davisa, čeprav je prej zadel trojko, pa še ta je malce oklevala in drsela po obroču. Kaj se bodo sedaj dogovorili sodniki? Verjetno je kaj v zvezi s posestjo in preostalim časom, 14 sekund za Rogaško, nekaj manj kot 3 minute pa do konca prvega polčasa. Ali je bila sedaj vsebljena tenka Tomasa pri momentu za 3 točke Vaša. Kaže da, Miha Maler je bil blizu. Njegova tretja napaka in Chris Thomas nadomešča sedaj Žanom Kniškarjem. Prvi košarkar sploh s tremi osebnimi napakami. Miha Vašl v prvi četrtini z eno trojko. Četrta točka. Pred nadaljevanjem pa zanimivo minuta odmora. Natančno 2 minuti in 50 sekund za prvega polčasa. Finalni derbi zaenkrat pričuje svoje ime, ki bi sta blizu. Gledamo atraktivne poteze in predvsem veliko trojk. Jelen Lici je zadev sedaj 7. za Meščane. V tem pogledu prevzeli minimalno vodstvo. Nekaj, da vodijo za 7 točka. Vašl, precej osamljen Davis in 7-7 trojka. Druga za Davisa, ki je dolgo čakal, da je pisal točko na tem srečanju. Zdaj pa so zadnji dve, ki je da počasa. Predivanje pod obročem in tem
bi morali kakšno sekundo do dve kazati, kdo je dobil proti zapisnikarski mizi, čas je to naredil v trenutku in s tem tudi ne omogočil ostalim udeležencem, da bi lahko takoj pospremili in interpretirali njihova dejanja. Novi par točk, sedaj pri osmih. Neževič, Davis, Parič, stav, Davis samega Kukoviča. Dar ostaja pri zanačenju štiri. Delo tekme, časa in potem zaključiti pri Rogaški pa stavlja prečivega Kneževiča. Poskušal gen, potem pa je skočil žrtvo Miška, nišče ni pazil na in niso pripravili oni lahki naši, ki se jih trenerji najbolj umijo domača zasedba. Se je domača odlepila 8 točk, Nejc Barič je prestregal žogo in celo zabil. Celo zabija Nejc Barič. In seveda minuta pomarana zmenjala Damjana Novakovića. 51 sekund do konca prvega polčasa. Najvišja razlika na tem srečanju je prvič tudi dvomestna. 47, 37, 50 sekund do konca prvega polčasa. V tej sezoni pa je ekipa Rogaške, če katera od ekip sploh pokazala največ vrnitev po zaostankih in seveda nikako ne gre podcenjevati Slatinčanov, da jim ne bi uspeval mogoče nocoj, vendar iz skupini so se najžogo in še ena minuta odmora, zadnja možna na zahtevo domačega trenerja. Česar ne pripušeta priključem oziroma skušeta čim bolj zmanjšati ta moment. Jelen Linci na položaju za tri točke. Vlekla sta se Milković in Durnik. Ja, prišljivo je pri takšnih situacijah, kdo dejansko prvi začne. Igralci dostavno ne sme tega dopustiti, da pridajo ta klinč, ti ponovadi potem tisti, ki manj kriv, dobijo osebno napako. No, ne vem, za ta primer Durnik pa je v vsakem primeru dobil tretje osebno napako. Milković je pri dveh. Če pa govorimo o točkah, pa je sedaj še vedno pri ničli zgrešil svoj tretji prosti met. Nekdaj tudi igralec Rogaške poljubil je žogo. Njemu saj ne sklikajo tako kot nekaterim drugim. Maturmaker na koncu prvega polčasa še 17 sekund. Linci na klop. Domači vodijo za 11. Mirza Sarajlija. Osma pri Rogaški, ki v prvi 20 minutah zaostaja za 8 točk. Najboljši strelec srečanja za enkrat Jelen Linci s 13.